Lep pozdrav, danes bi naredil samo en kratek video o partnerstvu. V bistvu vsi želimo biti srečni, izpolnjeni, iščemo ljubezen, iščemo tistega pravega partnerja. In velikokrat pač slišim, da pač ljudje rečejo, iščem nekoga, ki me bo osrečil, iščem nekoga, s katerim se bova podpirala in tako naprej, ne. Ampak stvar, ki jo moramo tukaj razumeti, je, da v bistvu tisto, kar iščemo, pomeni, da tistega nimamo. In glede na zakon privlačnosti, ne, v življenju dobimo tisto, ne tisto, kar hočemo, tisto, kar si želimo, ampak tisto, kar vibriramo. In to pomeni, če tisto, kar mi iščemo, tega nimamo, glede na zakon privlačnosti bomo v naše življenje privlekli, pritegnili osebo, ki ravno tako tega nima. To pomeni, če sam iščem nekoga, da bi me osrečil, pomeni, da sam nisem srečen. In glede na zakon privlačnosti bom ravno tako v svoje življenje pritegnil nekoga, ki ni srečen. In potem sta samo dva skupaj taka, ne. Kot rečemo, ne, sam sem lačen in potem pritegnem v svoje življenje nekoga, ki je ravno tako lačen, ne, in potem s praznima krožnikoma drug drugemu kradeva iz krožnika in pričakujemo, da bo drug izpolnil tisto, kar sam nimam, ne. To pomeni, če hočemo najti partnerja, ki nas bo osrečil, moramo najprej najti način, da mi osrečimo sebe, da mi postanemo srečni, da sami najdemo način, da smo srečni. Seveda to ni vedno tako enostavno, ne, kot se reče, ne. Vse, kar potrebuješ v življenju za srečo, uspeh, imaš v sebi, ne. Včasih tega enostavno sam ne znaš in ne moreš najti, ne. Ampak ključ je pač to vodilo, da vemo, kaj treba delati. Tisto, kar iščemo v partnerstvu, ne, v partnerstvu iščemo, da bi nas nekdo podprl, ne. Ampak kako nas lahko nekdo podpre? Nekdo nas lahko podpre samo, če je sam stabilen, ne. In najprej, seveda, ne, če hočemo nekoga, ki bi nas podprl, ki je stabilen, moramo mi postati stabilni. Ker pač naša vibracija, ne, ker poglejte, recimo, iščem nekoga, ki bi me osrečil, ne. Pomeni, jaz sem nesrečen, nesrečna, ne. In na kakšen način bi jaz lahko pritegnil v svoje življenje nekoga, ki je srečen, ne. Nekdo, ki je srečen, jaz pa nesrečen, ne. Ta človek z mano nima kaj početi, ne. Na kaj ga lahko jaz dobim? Na njegov slab dan, ne. Mislim, tudi če ga dobim, bo ta oseba pobegnila, ne. Tako da najprej moramo delati na sebi. Vse tisto, kar želiš, da bi našel pri partnerju, moraš najprej ti postati. To pomeni, najprej moraš ti postati srečen, srečna, ne. Izpolnjena, izpolnjen, ne. Če želiš nekoga, da bi pač, ker si tako osamljen, če si osamljen, lahko v svoje življenje pritegneš samo še nekoga, ki je ravno tako osamljen, ne. In na začetku, ko bo pač, dokler bo ta evforija trajala, bo še nekaj se dogajalo, ne. Ampak potem bosta pa samo skupaj sedela dva osamljena in umirala od dolgčasa, ne. Tisto, kar iščete pri partnerju, najprej najdite pri sebi, razvijte in potem avtomatsko v vaše življenje bo prišel partner, ki bo tak, kakršnega si želite, iščete in zaslužite. Želim vam en čudovit dan, lepo bodite.